Točka, zakaj delaš v podjetju Hagleitner? Ker smo celostni ponudnik na področju profesionalne higijene. To za naše partnerje pomeni, s podjetjem Hagleitner za vse od brezdotičnih podajalnikov mila in brisač iz legiranega jekla s privlačno in funkcionalno obliko, vključno z ustreznimi polnili, po meri narejenih dozirnih naprav za pralne in pomivalne stroje in vse do visoko učinkovitih čistil in opreme, najdete partnerja, ki se zauzema za vaše potrebe in izzive. Ne glede na to, kako veliki ali majhni so videti. Smemo izvajati projekte z visokotehnološkimi napravami za naše stranke. To spodbuja naše vsakodnevno delo za naše partnerje in z njimi. Ker po naših izdelkih povprašujejo po vsem svetu, to terja najvišjo mero natančnosti in pripravljenosti, ki jo vsakodnevno nudimo našim strankam. Ker smo inovativni ter lahko zaradi tega sodelujemo pri napredku. S tem naša stranka ve, s podjetjem Hagleitner imam na voljo pravega partnerja. Danes in jutri. Ker sami naredimo zasnovo, razvijamo in proizvajamo. To ustvarja najboljšo kakovost za naše partnerje. Ponuditi želimo samo najboljše izdelke. Ker smo družinsko podjetje ter vsakega sodelavca zaznavamo kot človeka in ne številko. S šefom, ki prisluhne. To velja tako za naše partnerje, kot tudi za vsakega uslužbenca podjetja Hagleitner. Ker imamo veselje do dela in z delom. To lahko naši partnerji mirne volje izvedo ter tudi sami doživijo. Kdor nekaj rad dela, to naredi dobro. Ker se vključujemo in se v sožitju razvijamo naprej. S tem podjetje Hagleitner zagotavlja, da dajemo velik pomen dobri komunikaciji z našimi partnerji ter z našimi kolegicami in kolegi. Ker radi skupaj preživljamo čas. S tem lahko preprosto uresničimo tudi kompleksne zahteve naših partnerjev. S tem pridobimo čas v dnevnem sodelovanju za naše partnerje ter za nas same. Ker obstajajo možnosti za napredovanje in nadaljne izobraževanje vseh sodelavk in sodelavcev. Več vedeti pomeni večjo učinkovitost v povezavi z našimi partnerji. To je všeč nam in vsem, ki se odločijo za Hagleitner. Ker prirejamo dogodke v podjetju in prireditve za stranke. Hagleitner rad povabi svoje partnerje na predstavitev, izobraževanje ali pa preprosto na dober pogovor. Tega smo še posebej veseli. Ker predstavlja Hagleitner zdravo podjetje in že več kot 45 let nudi varno delovno mesto. To krepi zaupanje v močno blagovno znamko, ki prepriča s storitvami in z inovacijami. Zakaj delam v podjetju Hagleitner? Preprosto. Ker mi gre tukaj dobro. In ko boš enkrat velik tudi ti, potem naj gre tudi tebi dobro.